Predstavljam vam program za seminar Geomantija s pričetkom 21. septembra 2021. Sem Robi Lavin, ukvarjam se z geomantijo, vedenjem o življenjski energiji Zemlje, holistično medicino, svetovanjem, izobraževanji in coachingi. Izvajam poseben pristop analize biopolja Zemlje z razvijanjem meditacij, vaj in načinov za novo prakso tega časa. Ta temelji na integralnem modelu vključevanja vseh ravni našega bivanja in življenjske prakse. To je temeljno zagotovilo, da vključimo vse procese skupaj tako v videnju dejanskega stanja z svojim duhovnim ozadjem, bodi si za bolezni ali potencijale preobrazbe, prav tako v prakticiranju nove vadbe tega časa za Zemljo. Namen je podati analizo stanja in iz tega predstaviti vodilo za spremembe, rešitve in pristope, ki v tem času delujejo. Ko razumemo, učinkovito delujemo. Vadba za zdravje je vedno ključna pri pravilni zasnovi, ki temelji na sedanji preobrazbi. Kako se naravnati v aktualnem obdobju, da smo uglašeni z spremembo? Kako se prepoznava dogajanje v okolju, svetu in sebi? Kakšna so spoznanja in ugotovitve za nove odločitve? Na kakšen potencial se nasloniti, da pomaga? Kaj konkretno početi, da si pomagaš? Take vrste vprašanja so samoumevna. Ne bi bilo prav, če se tako vprašanja ne porajajo in tudi ne bi bilo prav, če se na njih ne odgovori. Današnji čas je priložnost za preobrazbo in nove začetke. Opozorila, ki so stran poti, so očitna in tudi alarmantna, ko pride do težav z zdravjem ali s tokom življenja, ko se prekine. Prekinitev toka energije je znak, da je potrebno ukrepati. Tega se prepozna tako, da se slabša kvaliteta življenja, oslabi se vključenost v dogajanje in bazično počutje. Najslabše je, ko se na podlagi prekinitve toka nalaga negativna konotacija do sebe in sveta. Na ta način postaneš del kolesja inercije, ki nima vodila preobrazbe. Sledi vodilu zanemarjanja sebe in zapadanja na negativne scenarije, ki so zaradi korona posledic dramatični. To nima smisla kakorkoli podpirati. Dobro vemo, da se lahko splošno dramo podpira tudi z odporom in jezo na vse skupaj ali z vdajo v nemoč. Stopiti je potrebno na svoje noge in se začeti postavljati v pomoč sebi. Današnji čas je značilen po potencirani spremembi. Odpirajo se nam nove percepcije zavedanja o vzrokih in rešitvah v odnosu do zdravja, ustvarjalnosti in novega načina življenja. Te prepoznavamo holistično iz različnih zornih kotov. Tako preraščamo površnost in delujemo prepričljivo. Prednostna potreba v teh časih je skrb zase. Kako zanimivo je, da je skrb zase celosten pojem. Še posebej v novo nastalih razmerah. Ukvarjamo se z vprašanji o zdravi prehrani, zdravem bivanju, zdravem okolju, odnosih, delovanju v poklicu in poslanstvu, iskanju sprostitve v naravi, rekreaciji telesa in duha, zaščiti pred negativnimi vplivi na osebni, bivalni, socialni in skupnostni ravni, o zaveščanju o svojem vedenju, kako ga izboljševati, o izkoristku svoje ustvarjalnosti in prilagajanju na nove razmere. Vse to je nujno in še več od tega. Potrebno je razvijati svoj notranji potencial, ki določa našo samozavest in učinkovitost.
Tega se odkriva kombinirano z različnimi metodami samorefleksije in samoopazovanja v naravi. Prednostna potreba v današnjem času je postaviti prav prednost prioritetam. Komu se bomo posvečali in kaj bomo opustili? Kako se bomo drugače organizirali? Kaj je bilo zanemarjeno in prav zdaj potrebuje, da se temu posvečamo? Kako bomo delovali do svojih bistvenih ciljev, da se realizirajo? Kakšna vadba je ključna, da nam zagotavlja zdravje, ozemljenost in dobro zaščito pred motnjami aktualnega časa in prostora? Kako se bomo povezovali z naravo, da dobimo v svojem počutju okrepljeno z naravno frekvenco? Po prostoru so preobrazbe planetarno povsod. Neposredno smo povezani z spremembami matrice bivanja, razmišljanja in delovanja. Temu se ne da izogniti. Nastaja nova resničnost, tako resnična, da nam trka na vrata in govori: poglej navznoter v sebe in boš videl zunaj več dimenzij, ki jih prej nisi. To so razsežnosti zemlje, narave in nas samih, ki nam dajo zavedanje, nove zagone in zagotovila za umestitev v nove temelje življenja. Kako se umestiti v nove temelje, je ključno vprašanje. Zadeva milijone in milijone ljudi po vsem svetu. Korona šok, ki je toliko časa prevladoval, je prikrival priznavanje dejstva, da nastaja prelomnica v novo obdobje z večplastnimi ekološkimi razsežnostmi, kateri velja slediti na ravni eksistence in duhovnega razvoja, da ne stagniramo in obtičimo v inerciji. Rezultat tega je novo obdobje z novimi kvalitetami. V to novo obdobje velja vstopiti in vstopiti ciklično. Ne vstopiš samo enkrat, temveč skozi cikle, katere zavestno prepoznavaš v sebi in okolju. Tako osvajaš ritem. Seminar Geomantija omogoča osvajanje nove veščine spreminjanja v skladu z aktualnimi razmerami za dosego ustrezne učinkovitosti, prizemljitev za zemljo, za zdravje in dobro počutje, z vadbo vaj in meditacij, spoznavanje sebe in stanja v svetu za razumevanje nastalega položaja, v katerem smo, in aktiviranje nove kreativnosti. Seminar je namenjen pomagati prav v teh razmerah. Bistven je rezultat, ki ga program zagotavlja. O tem sproti z udeleženci spremljamo in analiziramo dosežke. S celostnim pristopom holističnega programa se učimo razumeti aktualno situacijo odgovorno in kreativno. Delamo na soočanju s primernimi pristopi v poglabljanju zavedanja. Temelj je povezovanje z zemljo. To je tako odločilna komponenta rešitve, ki daje vpetost v tok življenja, da brez nje ni nobenih pogojev, da bo nova energija novega obdobja živo imela učinek za uspeh. Temelji stika za zemljo so ključno zagotovilo za najbolj primarne prizemljitve našega delovanja. Mentorsko vam pomagam pri delu na sebi in enako pri treningu povezovanja z naravo, z vajami vitaliziranja, zdravljenja in samorefleksije. Redno smo skupaj na delovnih srečanjih, predavanj, vaj in izobraževanja online. Obravnavamo bistvene mehanizme za razumevanje nastale situacije v svetu in sebi in za reševanje svojih področij življenja. Seminar temelji na preizkušenem pristopu izobraževanj geometrije obdobja 22
let in hkrati na avtentičnem modelu prosedanjih razmer iz spremljanja biopolja Zemlje in zasnovi novega programa za samopomoč in uspešnost spoprijemanja z izzivi. Na temelju skrbi zase in izboljšanju svoje prakse življenja v delu in delovanju do okolja. Seminar se posveča osebni situaciji posameznika, enako delamo na skupnem učenju s skupnim uživljanjem v vzroke in rešitve ter učenju stika z naravo konkretno s prakso vadbe. Seminar je enkratna priložnost za tiste, ki želite spremembo pravočasno in holistično uresničiti na novih temeljih energije tega časa in prostora. Leta 2021 temeljimo, kot rečeno, na preizkušenem modelu. Smo v odločilnem obdobju, kako bomo zgodbo vzeli v svoje roke. Dogajanje aktualnih razmer je intenzivno. Ni si za zatiskati oči, koliko novih priložnosti se odpira, seveda pod pogojem, da resnično hočemo sebe postaviti na nove temelje. Smo v obdobju kot naročeno za čiščenje in končni prehod, za se postaviti na svoje noge zaradi pritiska korona drame, ki je tako kot prej tudi zdaj relativen. Naš položaj določa stanje zavesti, stopnja ozemljitve z zemljo in odprtost do realnosti taka, kot je v resnici. Seminar Geomantija se posveča aktualnemu izzivu prevzeti proces v svoje roke. Seminar Geomantija je zasnovan za reševanje zapletov pri zdravju, osebnem počutju in delovanju v družbi z svojim delom. Trening na seminarju je kombiniran v delu na sebi, proučevanju spremenjenih razmer v okolju, svetu in krepitvi zdravja v naravi. Z mentorskim pristopom se posvečam individualno vsakemu posamezniku na svoj način. Skupen program v skupnem podpornem okolju seminarja omogoča interaktivno delo z vajami in medsebojnim ustvarjalnim razvijanjem programa. Skupaj izvajamo šolanje, notranje preobrazbe, si v skupini delimo spoznanja in urimo v učinkovitosti za nov pristop, ki je potreben v prilagoditvi na nove razmere. Cel ciklus seminarja izvajamo meditacije z zemljo v uglaševanju in razvijanju intuicije. Vpis za seminar Geomantija s pričetkom 21. septembra je ta čas na voljo. Program je posebej zasnovan za aktualni čas potencijiranih preobrazb, prestopa na novo raven bivanja, ustvarjanja in počutja v stiku z zemljo. Mentorsko voden program online in delavnica Strunjan in park Škocjanske jame. Geovaje in meditacije krepitve zdravja, osebna preobrazba in nova kreativnost.